Zdravo in lepo te pozdravljam v nebeško skopu za julij. Ali si kdaj želiš, da bi se nekatere stvari morda zgodile, bodimo no iskreni, kar malce same od sebe? Ali se to da? Včasih se da malo to narediti, če sem čisto iskrena, in če je kdaj pravi mesec za te velike samodejne manifestacije, to definitivno julij. Zaradi tega, ker takrat so ljudje najbolj sproščeni, največ so na dopustih in zaradi tega je frekvenca planeta na splošno zelo visoka. In takrat je poletje v polnem razmahu, zato ima mati narava zelo visoko frekvenco in to se da seveda potem energijsko zelo loviti. Ampak, če hočemo to narediti, da bi nekatere stvari za kar malo tako samodejno zgodile, je treba vsem poskrbeti za eno stvar in sicer je treba znati čez sebe kanalizirati točno določene energije, ki lahko te samodejne manifestacije ustvarijo. To pomeni, to moraš dobesedno kanalizirati čez sebe. Torej, ni tako, da se čist nič ni treba potruditi, ampak vsak izmed vas, ki zdaj poslušate to vsebino, morate kanalizirati nekaj dotičnega. To pomeni, da imate trenutno v svoji manifestaciji nekakšno navodilo, kaj je tisto, kar moraš kanalizirati skozi sebe, najbolj potrebuješ, torej katere energije temu tudi posvetiti meditacije in tako dalje, zato da bi se zgodile te samodejne manifestacije. A si zato to pogledava? Če si, jaz mislim, da absolutno smo pripravljeni na to, da odpremo karte in seveda najbolj prave karte za to so magična prerokba. Julij je zelo čarovniški mesec, zelo, zelo. Tudi boginja Isis praznuje takrat rojsten dan, pravi čas je za obrede in tako dalje. In tudi v našem ateljeju bomo to absolutno velik delali. Praznik od Isis, imeli bomo obredno meditacijo, potem 22.7. marsikaj se bo dogajalo, to ti bom pustila, da raziščeš na potovanjeduše.si. Mihael bo začel te s tečajem za lightworkerja, pa teta tak poseben tečaj za napredno energijsko kodiranje in še. Skratka, to te čaka na potovanjeduše.si, jaz pa grem sedaj, torej s teboj pogledati, kaj je tisto, kar sedaj ti potrebuješ kanalizirati skozi sebe. No pa začnimo, sicer je poletje, ampak dajmo začeti januarju nekako, dajmo začeti z kozorogi. Torej, kozorogi, kaj imate vi za kanalizirati skozi sebe? Čarodej, magija, Freja, vplivati na svet, kličemo te, da zavzameš mesto čarodeja, čarodejke. Ti moraš čez sebe kanalizirati magijo. To pomeni obredi, osredotočenost, vizije, predstavljati si stvari, veliko delati s fizičnim vizualnim poljem in uporabljati orodja. Dragi kozorogi. To pomeni, vi imate navodilo, da konkretno kličete čarodeje in čarodejke v svojo energijo, da jih prosite za manifestacije, za magične vizije in tako dalje, da se povezujete z njimi, naredite kakršenkoli obred in tako dalje, ampak magija, kakršnokoli obliko magije, tisto pozitivno seveda, boš izbrala, za tebe prinaša rezultate, katere si želiš. Ampak tvoja tematika je vsekakor magija in dovoliti si, da manifestiraš stvari, ki se ti trenutno, to je ful veliko navodilo zdaj tukaj zate, se ti zdijo mogoče malo nemogoče, kot da sploh ni mogoče, da se to zgodi, ampak jaz bi zelo povečala, magija zelo poveča stvari, jaz bi zelo povečala pričakovanja in manifestacije. Vsekakor, če se pojavi ta karta, vsekakor bi jaz na tvojem mestu to delala. Vodnari, kaj bomo pa vodnari kanalizirali skozi sebe v tem čarovniškem, dobesedno čarovniškem mesecu? Karta.
Potuj z malo prtljage, čarovniški kovček ne spremlja le, kar je pomembno. Ni prostora za obremenitve, ki ti jih nalagajo drugi in za tarnanja, ki vodijo nikar. Maj kovček hitri premiki. Ta karta simbolizira, da moraš še sebe kanalizirati pozitivne energije, ki ti predstavljajo lahkotnost, dragi vodnarji. To pomeni, da moraš še sebe kanalizirati lahkotna prepričanja, lahkotne odnose, pozitivna pričakovanja, ne toliko, a veš, to je tudi karta potovanja, ne toliko obremenjevanja za prihodnost. Kaj bo pa septembra, kaj bo pa oktobra, kaj bo pa novembra, bo takrat v redu kanalizirati čez sebe v bistvu sedanji trenutek. Uživati v življenju, pogledati, kaj vsak dan sproti lahko pozitivnega narediš, ustvariš, razmišljati, ne pa z mislimi begati, absolutno ne begati v prihodnost. A veš, da bi bili tvoji možgani taki, kaj pa bo čez en mesec, kaj pa bo čez dva meseca, kaj pa, a veš, ali pa kalkulirati, torej mentalno kalkulirati neko potencialno prihodnost, za katero nimaš dokazov, da se bo zgodila. To bi bilo zelo dobro narediti, vodnarjev um je lahko zelo, zelo intenziven in zelo odločen, ampak biti v stanju, torej nekega sedanjega trenutka, res uživati, greš v kino, uživati, greš na morje, da uživaš, da si res tam v trenutku, da kanaliziraš pozitivno sedanjega trenutka, brez da bi rabila begati nekam, kjer sploh energije sploh še niso skreirane. Tako da, ekola, to je vodnarsko navodilo. Potem imamo tukaj ribice. Kaj boste pa vi kanalizirale, drage ribice? Vaša karta. V rokah lunino sovo držim, da te njeno modrost posodi. Raziskuj, meditiraj, podaj se v globine svoje notranjosti, se v njih najdeš skrite zaklade starodavnih znanj, ki obdarijo tebe in druge. Drage ribice, vi dejte kanalizirati nova znanja, ki jih še ne poznate. Rianon je čarodejka. To pomeni knjige, ki so malo bolj globoke, meditacije, ki so globoke. Kaj lahko mogoče vi skanalizirate kot posebna znanja za sebe, mogoče jih lahko ponudite tudi drugim in na splošno veliko tega kanaliziranja modrosti se vam bo definitivno rojevalo v samih meditacijah. V mesecu juliju, pazite to, mesec julij pa karta številka 7, Rianon, karta številka 7, torej sedmi mesec, vam bo blazno naklonjen. Če boste portal sami, portal za meditacijo, boste imeli neverjetno manifestacijo, dobili boste jasnovidnost, dobili boste vizije, dobili boste neka nova znanja, katera boste jeseni lahko ribice zelo, zelo, zelo dobro uporabile. In jaz na vašem mestu bi meditaciji tukaj dala eno tako izjemno veliko prednost v mesecu juliju. In naslednji ste ovni. Kaj boste pa ovni kanalizirali skozi sebe? Kaj vam bo prišlo prav? Lej ga, Merlin! Merlin, uporabi magijo uma, kar v tvojem mentalu zasveti v resničnosti zaželi. Tvoj um je kot starodavna lanterna, ki jo prižge tvoja namera. Vse tvoje zmage so najprej pričina tvojih čarovniških misli. Če sebe rabite sproducirati, dragi ovni, v mesecu juliju, to bo vaš izziv za ta mesec. Ful pozitivnih pričakovanj, drznih misli, razmišljanj. Življenje je lepo, življenje je dobro. Pozitiva, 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 pozitiva. Absolutno gradnja pozitivnih besed, pozitivnih razmišljanj. Pozitivno se pogovarjati o stvarih, tudi z drugimi ljudmi in tako dalje. To je definitivno vaša naloga za mesec julij. Vse vam bo prihajalo v mentalu, vse vam bo prihajalo v teh mislih. To je za vas najbolj pomembno. Torej, ves ta fokus naj se zbere v glavi. Um, mental je tista točka za tebe, kjer se mu hočeš posvečati. Ti že sama poznaš, kaj ti ustvarjati pozitivne misli. Za nekoga je to, ne vem, druženja, z drugega je meditacija in tako dalje, ampak tisto, kar te res napolni s pozitivnim razmišljanjem, to je za tebe izjemnega pomena, konkretno v mesecu juliju, dragi ovni. Biki, lejo,
tale sem je tako dala, biki. Dragi biki, v tvojem življenju je light working. Pa pazi to, karta številka 25, 5 plus 2 je 7. A ne? V tvojem življenju je nekdo, ki mu lahko pomaga s svojim mentorstvom. Znaš učiti in voditi na način, ki je naravnost magičen. Tvoje znanje lahko navdihnejo tudi naslednje generacije. Ohoho, dragi biki, vaše navodilo pa je, da če sebe kanalizirajte mentorstvo in pomoč drugim, kajti preko tega, da pomagate drugim ljudem, s tem dobite vi karmične nagrade, a veš sedem, kaj je karmične nagrade, v zameno za to, da pomagate, dobite tudi tisto, kar si vi želite. V sebi imate neverjetno pomoč, da ponudite na svete, znanja, kakorkoli že. Če se boste temu posvetili, to pomeni delili svojo svetlobo. Evo, imaš pri Mihaelu tečaj za to. Napredni light worker. V juliju se začne. Ne samo, da se v juliju začne. Pazi to, 7.7. se začne. Karta je 25, 7. Nora, mogoče bi bilo to definitivno zate. Ampak to, da ti deliš svetlobo, ustvaraš karmične nagrade. Ampak tukaj je definitivno svetlobno mentorstvo, katero ti ponudaš svetu. Wow, biki je res. Navdušena sem. In potem ste tukaj dvojčki. Dragi dvojčki. Evo, vaša karta. Vaša karta, magični zvoki, glasba, v njih se sliši ritem manifestacije, poslušaj glasbo, ki te navdihuje, če sebe morate kanalizirati glasbo in zdravilne zvoke. Kaj to pomeni? Definitivno vam bo to šlo dobro manifestacijo, zato ker je karta številka 17, 17, 7 plus 1 je pa 8. Poslušati meditacijsko glasbo, poslušati pozitivno glasbo, mogoče celo plesati, ampak konkretno glasba bo vplivala na tvoje celice in tvoje celice v telesu bodo poslušale in ustvarjale kanaliziranje pozitivne energije. Veliko se posvetiti te glasbi, tudi če si na plaži pa bereš knjigo, da imaš kakšno meditacijsko glasbo gor, ampak neverjetno se ti bo tvoja energija odzivala konkretno na zvoke. In če se boš temu predala, torej tem zvokom, če jih boš torej spustila čez telo, kanalizirala to čez sebe, ti bo telo zelo dvignalo frekvenco in posledično tudi manifestacijo. Dvojčki, super! Se že veselim, kaj bo na vašem seznamu glasbenega predvajanja. Definitivno to uporabi. Po dvojčki pa rakci. Kaj pa boste raki kanalizirali čez sebe, da se bojo stvari hitro in samodejno premikale? Vaša karta, kdor visoko leta, se lahko dotakne zvezd. Tvoje sanje so prava čarovnija. Naj žarijo kot svetle zvezde v tvojem srcu. Na njihov si ne vpliva nobeno mnenje, noben strah, nobena uvera. Dragi moji, čas je, da si vizualizirate, da sanjate, da si želite. Tudi tisto, kar se vam je zdel, kako se bo pa to zgodil, je zdaj prišel čas, da to ne sprašujete. Veliko sanjarjenja, veliko meditacij za manifestiranje, želje, osebne želje, kam hočeš iti, kaj hočeš narediti, kaj hočeš kupiti, kaj hočeš izkusiti in tako dalje. To je za tebe izjemnega pomena. Torej, če sebe kanalizira vse želje, tudi tiste, ki še niso zasidrane v neki resničnosti, jih zdaj absolutno lahko spustiš čez sebe in potem se bodo začele za tebe tudi odvijati. Nameni jim več časa, več pozornosti, ne prestavlji, ne zdaj reči, jaz da bi pa malo počivala, pa se nič ni treba narediti, to ni zate v tem mesecu. To ni zate v tem mesecu, ful je treba delati na tej manifestaciji, to te bo res napomenilo, res napomenilo. A ne? Tako da, čudovito, dragi rakci, in po rakih imamo leve. Levi, kaj pa bo vaša? Veste kaj, uni, ki ste gledali nebeško skop junija, pa smo spet tukaj. Levom je že zadnjič odletela karta, sta dve karti, torej junija, sta dve karti vam prileteli, in spet jim karta leti. In ne boste verjeli, levi.
ista karta je, kot je bila prejšnjič. Hekate, ista karta je, kot je bila prejšnjič. Torej, prejšnjič sta dve karti padli ven, to se v živo spomnim, in ena izmed teh je bila Hekate. Človek, če mislim, če ne bi doživel, ne bi verjel, mislim, to je noro. Hekate, izklopi televizijo, odpoči si od elektronskih naprav, beri knjige, prisluhni meditacijskim čarovnijam, da se lahko resetira tvoj um in nivoji pozitivne kreacije. Vi rabite če sebe kanalizirati umirjenost, naloga za leve, umirjenost za leve, the best. Umirjenost, mirno energijo, zen energijo, vem, da za leve to včasih težko, ampak to, lej, spet je padla karta ven, isto kot se vam je zgodil junija, to je nemogoče, da se ponovi in ista karta je. Mislim, da vam res hoče vesolje nekaj poveja, kanalizirati mir, umirjenost, biti v zenu, kanalizirati počitek in regeneracijo. Zagotovo sem prepričana, da se bo vam jeseni tok velikih stvari dogajali, vi se na nekaj pripravljate, kot to potem, če pogledaš karto, zato, da se lahko resetira tvoj um in nivoj pozitivne kreacije, jeseni se vam bo dogajali nekaj tok velikega, da bo še vas presenetel in na to rabite prijeti energijsko pripravljeni. Tako da ne rabite skrbeti, da boste kaj zamujali. Absolutno skanalizirajte čez sebe umirjenost, čista umiritev, čisto meditacijo, ker jeseni vam bo nekaj vsekal tako pozitivnega, tok velike priložnosti, da boste sami sebe komi duhali. Prijte tja pripravljeni. Noro, to je pa, ko se va kaj tazga zgodi nekaj najlepšega. In potem imamo tukaj device po levih. Device. Jane Hekate in Artemis, združujemo moči, k tebi prinašamo darila tri. Prvo je dar kanaliziranja, drugi je dar zdravilstva in tretji je dar alkemije. Sprejmi ta darila z magičnimi obredi, nato pa jih deli naprej. Torej, vi morate kanalizirati skozi sebe pogovore z vesoljem, z angeli, s čarodejskimi sferami, zdravilnost, vse, kar je v bistvu eteričnega. Torej, vse, kar je eteričnega, da temu dajete pozornost, voljo in čas. Kanaliziranje, jasnovidnost, dvigovanje frekvence, če rabite kje kakšen nivo zdravilnosti, to, da, torej vse, kar je energijskega, kako to zbiraš, glede na to, da je več čarodej gor, danes čutim, da rabim to za višjo energijo. Danes čutim, da rabim to iz eterike. Danes potrebujem angele, danes rabim malo zdravilstva, danes sem bila malo utrujena, kar pomeni, da rabim regeneracijo za telo in tako dalje. Na dnevni bazi se odločajte. Kaj je tisto, kar danes potrebujem glede na to, kako mi dan gre? Ko zbereš na koncu dneva, bi bilo to najboljše, nekaj eteričnega, to skanaliziraš skozi sebe, dobiš celostno obnovo. Celostno obnovo, zagotovo, device. Tako zelo, zelo fajn karta. In potem imamo tehtnice. Tehtnice. Razpošli priprošnje za intervencijo vsem magom, ki te slišijo. Ni ti bilo vedno lahko, magija ti je na voljo, da znov ponovno preurediš in nadgradiš čarovnijo svojega življenja. Veš, kaj ti je pa ta karta? Osemka. Ne se nič ustraša, dobra karta je. Osemka ti je številka obilja. Ti če sebe kanaliziraj priprošnje. Dragi angeli, danes si želim to pa to. Dragi čarodeji, danes si želim to pa to. Jaz bi si vzela za izziv meseca, rab se gradi tvoja vera, to je kanaliziranje vere in zaupanja, zato da ti bojo lahko ti eterični svetovi poslali znake, da ti bojo lahko poslali intervencije in nekatere stvari urejali zate. Ampak zato rabiš prositi. Kanaliziraj če sebe priprošnje. Kaj trenutno potrebujem, to kanaliziraj, zaprosi. Z besedami, vizualizacijo, meditacijo, zber sam sama, vsenje. Ampak čas je, da postavljaš namere. Rabim to in dajem vam dovolenje, da mi to prinesete. Zelo pomembno je, za to dovolenje zaproste, ker mogoče včasih mislite, da se to ne potrebujem, pa v vašem primeru se to definitivno potrebuje.
potem pa bojo oni šli v to, da bojo naredili pač neke samodejne manifestacije, ampak priprošnja pa prva s konkretno morajo biti. Okay? In potem ste tukaj še škorpioni. Škorpioni. Vaša karta. Jaj, magične živali smo zaprosili, da ti dostavijo naša sporočila. Skrbno jih opazuj. Raztolmači, kaj ti želijo povedati. Na to prenesi vse kotičke svojega življenja. Jaj, vi imate pa povezavo z živalmi. Kanalizirajte čez sebe opazovanje in razumevanje živali. Zaradi tega, ker dragi škorpioni, veliko vam bojo prinesle, veliko neke energije, ljubezni, dobrega počutja, ampak tudi sporočila. Kanalizirajte če sebe to, da se povezujete z živalmi, da jih res opazujete, da probate razumeti, zakaj neki delate, zakaj ste zdaj srečali to žival, ampak živali vas lahko, tudi če imate doma hišne ljubljenčke, bistveno povežite se z njimi bolj v juliju, res vas lahko napolnijo, srčno čakro vam lahko napolnijo in boste če sebe skanalizirali res pozitivne manifestacije, ampak to za vas, lej te lisičke, no, kako so lepe. Res to lahko za vas prinesejo živali. Ja, ampak ste dobili lepo karto. Jaz hočem tudi to karto. In za zaključek in grand finale še strelci. Dragi strelci, zdaj imate pa vi dve. Zdaj imate pa vi dve karti. Junija so me levi, zdaj imate pa vi dve. Prva karta je, nisi ti treba dokazovati, moč tvoje luči je več kot očitna. Nikoli ne ugasni svoje magične bakle. Kanalizirajte in delajte vizualizacije svetlobe. Samo to, da si vizualizirate, kako kanalizirate in kako čez vas teče svetloba. In ta druga karta je splet. Je moderna čarovnija, ki čaka, da na njo naložiš svojo energijo. Aha, logično, popolnoma mi je jasno. Dragi strelci, predstavljajte si, da ste svetloba, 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 svetloba. Na to vam pa samo povem, da imate možnost, da ko boste delali to aktivacijo in če sebe kanalizirali čisto svetlobo, jo lahko razpošljete preko spleta k drugim ljudem. Z objavami, članki, blogi, karkoli že delate, kar hočete deliti s svetom, vam zdaj lahko prinese pozitivne poslovne in drugačne rezultate. Zgenerirajte, skanalizirajte svetlobo, če jo razpošljete tudi masovno ven, se vam zgodi neka večja, zelo pozitivna manifestacija in imate priložnost ne čakati na september, da zdaj zaštartate to, tako deljenje svetlobe. Eni boste mogoče to se odločili, da boste imeli samo za sebe, kar je čisto ok, samo to, da veste, da zadi še en potencial te ta druge karte. Ok? In to je bil naš nebeškoskop za mesec julij. Sem ti že povedala, ne? Teta tečaj pri Mihaelu, napredni lightworker. To bomo začeli poleti, ker je pravi mesec za to. Imeli bomo praznik, čudovite čarodejke Izi z tako zdravilno meditacijo vročih kamnov. Oh, prvič jo bomo delali. Pošiljala bom za zmaji reiki podporo nadaljavo. To bo 9.7. 22.7. bomo ujeli energije polne lune in bomo delali nekaj res čudovitega obredno meditacijo, kjer bojo čarodej in čarodejke za tebe naredili obred in urok in to poslali v tvojo manifestacijo. In potem bo 1.8. Mihael, to ima pustila njemu, da pove okrona vse za svojo rojstnodnevno meditacijo, ki bo pa presežek vsega pri darilih, pri dogodku in tako dalje. Vse to ima za vas in za tebe potovanje duše, zato si pogledaj na potovanjeduše.si in želim ti čaroben julij.